Lepo pozdravljeni, cenjene gledalke, cenjeni gledalci in seveda dobrodošli v oddajo Pokličite župana. Danes v oddaji oziroma v studiu gostimo župana občine Škocjan, gospoda Jožeta Kaplera. Lep dober dan. Lep dober dan in dober večer tudi vam in vsem gledalcem vašega kanala. Lepa hvala. Gospod župan, na začetku bi morda malce opisali vašo občino. Koliko vas v bistvu je, kakšno gospodarsko zaledje imate, ste pretežno agrarna, torej kmetijska ali industrijska ali malo mešana? Ja, res je, tako kot ste že omenili, smo ena manjših slovenskih občin, ustanovljena leta 1994, z združitvijo bivše krajevne skupnosti Škocjan, ki je pripadla občini Novo mesto, in bivši krajevni skupnosti Bučki, ki je bila del občine Sevnica. Občina Škocjan meri 60 kvadratnih kilometrov, poseljenost je 52,4 prebivalca na kvadratni kilometr, kar je zelo malo. To pomeni, da je občina Škocjan zelo podeželska občina, veliko ljudi se še pretežno ukvarja s kmetijstvom, vendar to ni dovolj, tako da se poslužuje tudi dela v Novem mestu, Šentjerneju, seveda tudi v domači firmi Bramak. Veliko pa je tudi privatnikov oziroma podjetnikov, ki imajo pač, ali pa bi rekel, zaposlujejo tudi še ostale delavce. Gospod župan, preidem malce, preden bova obravnavala gospodarsko vlaganje oziroma vlaganje v infrastrukturo. Poglejva si malce vaš letošnji proračun. Je večji, je manjši, je ostal na enakem nivoju? Letošnji proračun je približno enak lanskemu proračunu. Zdaj z prvim rebalansom, ki smo ga imeli, smo nekako tudi zmanjšali prihodke, tako na prihodkovni kot na odhodkovni strani. Namreč v letošnjem letu še ne pričakujemo teh željenih kapitalskih prihodkov, tako da smo proračun iz tega naslova zmanjšali. Seveda pa za tiste osnovne dejavnosti, kot so šola, vrtci, društvene dejavnosti, za te investicije pa ostane proračun tako, kot je bil lansko leto. Ampak kljub vsemu eno največjih bremen, za katerega ste se seveda zavestno odločili in je v dobro občanov in občank, pa je vodovod, vodovodna infrastruktura. Imate namreč željo zamenjati čim več starih cevi, kaj ne? Tako je. Občina Škocjan, kot sem že lansko leto povedal, je v letu 2000 pridobila 940 tisoč evrov iz strukturnih skladov. Sama je mogla zagotoviti še do 1 320 000, kar pomeni še 300–400 tisoč evrov. Tako da smo v letu 2011 intenzivno pristopili k obnovi, tako da smo v prvi polovici začeli v Dolenjih dolah, Gorenjih dolah in Mačkovcu. Tu so dela končana in zaključena. Obnovljeni so bili tudi vsi hišni priključki, poleg tega glavnega cevovoda. Nadalje smo se lotili prenova vodovoda v Škocjanu do osnovne šole. Tu smo tudi zamenjali kanalizacijske cevi, tako za efekalno kanalizacijo, kot tudi za meteorno. Sledila je obnova vodovodov še v Stari vasi, v Klenoviku, Malih Poljanah, delno tudi Zagradu. Tudi tu so dela že v celoti končana. V letošnjem letu pa je sledila obnova še v Zavinku. Tu so dela potekali vzporedno, obnavljali smo vodovod in vlagali tudi v kanalsko infrastrukturo in ne nazadnje tudi preplastili skozi vas z asfaltom, v bistvu novo asfaltacijo. Sedaj intenzivno dela potekajo še v Dobruški vasi,
ter v novem delu Škocjana. Tudi tu se menjajo cevi in hišni priključki. Ostane nam pa še vas Grmovlje, ki pa računamo, da bo tudi v mesecu juliju oziroma avgusta te dela dokončane. Lahko rečem, da kjer se obnavlja vodovod, se vse te jarke daje tudi kanalska infrastruktura za optiko. To smo nekako usporedno šli, namreč sedaj, ko se jarki kopajo, je smiselno, da se tudi te cevi dajo noter, ki bodo, ko bo ta možnost za optiko, seveda ta kanalizacija pripravljena. Ja, torej pomeni, da optičnega omrežja pa zaenkrat še ne mislite? Tako. Pravega, torej zdaj ste polagali samo možnost za... Mi smo možnost dali cevi noter, seveda občina mora razpisati koncesijo oziroma izbrati najbolj ugodnega ponudnika in v nadaljevanju, ko bomo to verjetno že v letošnjem letu ta razpis pripravili, da bomo zatem šli v ta projekt. Bo pa zato potem lažje, ne? Ja, seveda. In hitreje, ne? Hitreje in zadeva tudi bistveno poceni. Zanima me, gospod župan, ali imate še kaj vaških vodovodov? Imamo še vaški vodovod, zadnji kot tak, ki je bil v funkciji, so bili Gorenje dole, Dolenje dole in Mačkovec, vendar s to obnovo smo zdaj omogočili vaščanom, da so se priklopili na javni vodovod. Ostaja pa še en vodovod v vaški Uraduli, to je naprej od Bučke, tam pa še vaščani sami upravljajo s tem vaškim vodovodom. Je pa res, da še nekaj vasi še nima vodovoda, to so vas Segonje, ki nekako upamo, ko bo projekt hidrauličnih izboljšav zaživel, oziroma ko bo do občine pridobile to odločbo in bo šel projekt, upam, da bo stekel tudi do teh vaščanov oziroma občanov, ki živijo v tem delu občine Škocjan. Ob vodovodu ali pa morda še prej, da vas vprašam, kako ste pa zadovoljni tako s količino kot s kakovostjo vode? Dajte, zaenkrat težav ni. Tudi v sušnih obdobjih? Zdaj se ni pokazalo, da bi bile kakšne težave večje. Voda je količinsko dovolj in zaenkrat kakovostna. Vsi to verjetno nadzirajo? To nadzira javno podjetje Komunala, pregleduje, tako da ni težav. Zadovoljni? Zadovoljni. No, takoj ob vodovodu, torej, če kaj pripeljemo, moramo nekaj od tega tudi odpeljati. Seveda bova govorila nekaj o kanalizaciji za meteorno in pa fekalne odplake. Kje ste pa tukaj? Ali razmišljate o kakšni centralni čistilni napravi, lokalnih, vaških? Načrtujete ali že kaj imate? Žal, občina Škocjan kot taka do sedaj nima pričiščene kubik odpadnih voda. Aktivnosti so bile v preteklosti že peljane, vendar žal iz kohezijskih sredstev nismo uspeli pridobiti tista obljubljena sredstva, ki naj bi to zagotovilo za izgradnjo centralne čistilne naprave. Sedaj so časi drugi, kaže se drugače, da je bolj smiselno deliti čistilne naprave na več manjših, namreč ti kanalizacijski vodi so zelo dragi. Občina Škocjan je v letošnjem letu oklevala, ali naredi eno manjšo čistilno napravo pri Stari vasi, ali se opredeli v cono, to je gospodarski tehnološki center. Namreč tam so potrebe večje. Z občinskim prostorskim načrtom, podrobnim občinskim načrtom iz leta 2007 je opredeljeno, da v coni mora biti čistilna naprava, tako da smo se mi letos prijavili na 6. javni razpis za oživitev cone oziroma za potrebe cone, tako da pričakujemo sredstva iz tega naslova, da bomo
to čistilno napravo do 2000 populacijskih enot izgradili znotraj industrijske cone in s tem omogočili, da bodo bodoči interesenti oziroma investitorji lahko začeli graditi v tej coni. Ampak v to čistilno napravo se bo stekala tudi ostala kanalizacija iz Škocjana, pa še odkot verjetno, ne? Glejte, zdaj ali bo šlo iz Škocjana ali ne, ali bomo prej naredili še kakšno čistilno napravo, zagotovo lahko bodo šlo iz Dobruške vasi, iz vasi Dobrava in seveda tudi za potrebe same industrijske cone. Iz bližnje okolice. Tako. Potem pa verjetno razmišljate tako, kot razmišlja tudi Evropa in donira v te sklade za lokalne čistilne naprave, torej gre za te biološke, vaške ali kako bi temu rekel. Ja, tudi občina Škocjan kot taka je že v lanskem proračunu zagotovila nekaj sredstev. Ni ne vem koliko, vendar nekako za spodbudo za vse tiste, ki niso v aglomeraciji, ki niso vasi opredeljene v aglomeraciji, tako da nekaj čistilnih naprav smo delno financirali tudi iz teh proračunskih sredstev. Tudi letos imamo za ta namen nekaj sredstev namenjenih. Razmišljamo pa tudi o rastlinski čistilni napravi, to je za vas Osrečje, ki je oddaljena. Tudi tu smo se prijavili na razpis Simobila, vendar še čakamo odgovor, ali bo pozitiven ali ne. No, to se bo gotovo odvijalo kar nekaj časa, če sva prejle govorila, da vaš občinski proračun ni hudo velik, saj ste konec koncev tudi manjša občina, pa vendar ste oziroma kar vztrajate pri različnih posodobitvah. Ena je tudi, če se ne motim, Mrliška vežica. Ja, to smo lansko leto Mrliško vežico v bivši kaplaniji preuredili za potrebe, lahko rečem z manjšimi sredstvi, z veliko prostovoljnega dela, z veliko dobre volje. Tako da so ljudje s to pridobitvijo zelo zadovoljni. Namreč v centru Škocjana nismo imeli ustrezne Mrliške vežice. Te aktivnosti peljamo naprej, sedaj se dokončuje Mrliška vežica pri Svetem Tomažu, tako da v sklopu občinskega praznika računamo, da bo dela dokončane in da bo tudi, mislim, da okrog 3. julija tudi pač odprta ta Mrliška vežica. Seveda potrebe so še v Gorenih dolah in v Tomažji vasi. Tu se nekako še dogovarjamo z lastniki, pa seveda s projektanti, kaj je možno umestiti v prostor, da bo pač da ne bo šlo preveč iz konteksta. Gospod župan, zagotovo veste, da se v večina občin dogaja, ali bi temu rekla, boom populacije. Torej, vse več otrok je, kar je lepo slišati, ampak žal marsikje infrastrukturno ne sledijo. Kakšna situacija pa je pri vas? Najprej bi morda o teh najmlajših v vrtcu, pa potem še, kako je šolskim prostorom. Ja, potrebe so vse večje in večje, otrok je vse več, kar je zelo pohvalno, da nataliteta raste v občini Škocjan. Seveda s tem je tudi obvezujoče do občina, da zagotovi to osnovno infrastrukturo, to so vrtci, šole in vse ostalo, kar občani oziroma otroci potrebujejo. Nekako se je pokazala možnost v lanskem letu za odkup stanovanjske hiše na Bučki, ki je neposredno ob podružnični osnovni šoli, tako da smo se z svetniki in z ostalimi dogovorili, da bi šli v nakup. Zagotovili smo tudi sredstva za letošnji proračun in tudi v prvih mesecih leta tudi to odkupili. Seveda zdaj z tem rebalansom smo še dodatno namenili 40 000 evrov, da bomo to
to hišo prenovili, rekonstrukcijo naredili znotraj za potrebe 2 oddelkov vrtcev, tako da nekako se bo v podružnični šoli 2 razreda sprostila, namreč stiska je zelo velika, tako da bodo ti najmlajši lahko z letom 2013 že v teh prostorih. Namreč letos se je upisalo v vrtec 34 otrok v Škocjanu ter 9 na Bučki, kar pomeni en oddelek več za prvo starostno skupino v Škocjanu ter za drugo starostno skupino 9 otrok na Bučki več kot so zmožnosti. Tako da smo tudi na zadnji seji občinskega sveta so svetniki dali zeleno luč, da se z 1.9. odpre polovični oddelek na Bučki, to pomeni za teh 9 otrok, ter z 1.1.2013 pa v osnovni šoli Škocjan, kjer je vrtec. Je v osnovni šoli Škocjan tudi, kako bi rekel, stiska za učilnicami, ali to delite nekako skupaj z vrtcem, ki je integriran v samo šolo? Ja, vrtec je v sklopu osnovne šole. Šola se je prenovila in razširila v letu 2006. Takrat se je to dokončalo. V tistem cajtu je bilo šola velika, dosti prostora, tako da so bili na razpolago vsaj še 3-4 razredi, vendar z nivojskim poukom in z večjimi potrebami oziroma večje število otrok je to preraslo, tako da se danes soočamo z prostorsko stisko. Tako da tudi v letu 2014 nekako v dogovoru z ravnateljico bilo potrebno prestaviti zbornico na podstrešje in s tem zagotoviti še 1 ali 2 razreda več. O dvostopenskem pouku, torej dopoldne in popoldne, dvoizmenskem, pa ne razmišljate? Zaenkrat še ne razmišljamo, če se bo pokazala potreba ali pa možnost, da bi bilo to izvedljivo, pa vsekakor. Pohvalno je za vašo občino tudi, da imate zelo aktivna društva in kar nekaj jih je. Menda vse pohvale gredo vašim gasilcem, je to res, in koliko je še ostalih? Ja, društvena dejavnost je že vrsto let v Škocjanu zelo aktivna. Res, kot ste že vi omenili, gasilce, je 7 gasilskih društev zelo aktivnih. In tudi starih, ne? Tudi starih, to se tudi kažejo letošnje obletnice, namreč prostovoljno gasilsko društvo Grmovlje praznuje svojo 100-letnico, Dobrava, prostovoljno gasilsko društvo Dobrava 80-letnico, prostovoljno gasilsko društvo Bučka 85-letnico, 2 leti nazaj je prostovoljno gasilsko društvo Škocjan praznovalo 110-letnico, tako da so res tradicija gasilstva je zelo močna v Škocjanu. In zelo so vsi gasilci, tako prostovoljci kot operativci, zelo aktivni. To se kaže tudi na vsakem požaru ali na vajah ali kjerkoli. Oprema? Oprema, moram reči, da je kar zadovoljiva, posodobljena, tako tisto osnovno zaščitno oprema kot vsa ostala oprema. Gasilci se trudijo po svojih močeh tudi z prirejanjem veselic ali nekako, da zaslužijo še dodatni denar, da dajo za svojo opremo, poleg teh sredstev, ki jih občina namenja vsak let za redno dejavnost. Glede na to, da je letos toliko teh jubilejev, je občina še namenila dodatna sredstva, da pomaga tem društvom za izpeljavo teh dogodkov. Namreč že to nedeljo 24. se odpre vrata novega gasilskega doma v Dolah. Praznujejo gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Dolenje Dola, kjer bodo odprli nov gasilski dom. Seveda v mesecu maju, zadnjo soboto, pa so
gasilci iz prostovoljnega gasilskega društva Tomažja vas pridobili novo motorno brizgalno. Zdaj, če omenim še ostala društva, zelo aktivna so turistična društva, imamo 3 turistična društva, Škocjan, Bučka in Zagrad, 2 kulturna društva, znotraj kulturnih društev je zelo veliko sekcij, tudi glasbenih in pevskih. Zelo aktivno je konjerejsko društvo, zelo aktivni so upokojensko društvo, športna društva, tako da vsa pohvala društvom, tudi z vso aktivnostjo, ki se kaže skozi lansko leto in prejšnja leta, je občina Škocjan pač namenila enaka sredstva kot v letu 2011. Bi, gospod župan, lahko rekli, da je v vaši občini, glede na to, kar ste uvodoma nam povedali, nekaj čez 50 prebivalcev na kvadratni kilometer, da ste še kar agrarni, torej neposeljenost, narava ni skažena. Je zaradi tega morda pri vas možnost kaj več turizma? So turistični delavci pri vas aktivni po tem vprašanju in pa morda tudi po pridelavi hrane? Ja, društva kot taka so zelo aktivna. Tako turistično društvo Škocjan sicer z svojimi lastnimi prireditvami nekako pritegne tudi ostale prebivalce iz okoliških vasi ali pa krajev, da pridejo v Škocjan, da spoznajo Škocjan. Naslednje društvo je Zagrad, ki se je pač leta 1998 formiralo oziroma 1996, da uredi ta etnološki park. Tle je bilo ogromno aktivnosti, da se je ta park uredil. Postavlja se tudi muzej na prostem, to je stara hiša, pot, kozolec, svinjaki, tako da bodo možno smeli turisti tudi tega ogleda. Kar se tiče turističnega društva Bučka, vsako leto prireja Semani dan, tu je še Štritovsko jezero, ki se zelo promovira, tako da kar nekaj točk je. Je pa res, da kot neokrnjena narava je veliko možnosti, samo pač tudi posamezniki se bodo mogli potruditi, videti v tem izziv in pač svojo dejavnostjo, ali z dopolnilno, ali z tako ali drugačno dejavnost, poleg kmetije, še z neko dodano vrednostjo. Tudi ena družina se ukvarja z zidaniškim turizmom, tudi tle nekakšen premik. Tako da infrastruktura kot taka omogoča tudi turistu, da lahko kakšen dan ali 2 preživi v občini Škocjan in se naužije teh dolenjskih gričev. Namreč imamo tudi zelo dober cviček, smo imeli 2 kralja cvička, tako da imamo dobre gostilne, da možnosti je kar nekaj. Ne smeva pa pozabiti na še eno vsebino, ki je zelo pomembna. To pa je vaš občinski praznik, to je Knobleharjevo 2012, ki bo verjetno tudi letos popestreno z obilico dejavnosti, nastopi, verjetno tudi z proglasitvijo športnikov, občanov, občank. Kaj se bo dogajalo, gospod župan? Nekako Knobleharjev 2012 se je že začelo. Sedaj je že bilo kar nekaj prireditev, v nedeljo so bile kmečke igre, pol je likovna sekcija imela v petek, soboto, nedeljo tudi svoje delo. V Zidanici so slikali pokrajine tega prostora. Seveda v nadaljevanju bodo aktivnosti konec tega tedna na Bučki, bo namreč šarkaljada, državno prvenstvo v šarkaljadi. Kaj pa je to? Ja, te gospodinje... Šarkle bojo pekle? Šarkle, ja. To je pa zanimivo.
Na tisti star kmečki način? Na tisti star kmečki način in pač... In gre tudi za ocenjevanje? Za ocenjevanje na državnem nivoju. Aha, torej... Tako da bodo... Ne samo domačini? Ne samo domačini. To je preraslo, dolga leta so imeli samo v sklopu društv. Tako, pa okoliških društv, sedaj pa je to. No, v soboto se tudi otvoritev kipa Martina Kebra na Bučki, v nedeljo. Kot vsako leto bo maša za domovino na Stopnem. Mašnik bo Jožef Lap, bivši prošt kapiteljski, slavnostna govornica bo Rosvita Pesek. Popoldne oziroma ob 6. zvečer pa bo, kot sem že omenil, otvoritev novega gasilskega doma v Dolenjih Dolah. Sledi ponedeljek, semanji dan na Bučki, tle bo kar veliko aktivnosti, veliko razstavljavcev, veliko prodajalcev, veliko kulturnega programa, veliko zabave, tako da vsi vabljeni 25. To je dan državnosti na Bučko. Potem prehajamo na ta osrednji del v Škocjan, kjer bo šotor pred občinsko stavbo. V petek začnemo, to pomeni 29. z otroškim živžavom. Sledi sprejem učenih glav, pa teh najboljših učencev, ki so končali letošnjo devetletko. Ob 19. bo v domu Metelkovega doma Škocjan poje in igra, se bodo vse domače pevske skupine in glasbene skupine predstavile. Takrat bo tudi podelitev priznanj krvodajalcem, najzaslužnejšim, ki so dali največkrat. Zvečer pa bo zabavni večer z skupino oziroma z ansamblom Okrogli muzikantje. Sledi sobota, to je 30. Bo otvoritev ceste do osnovne šole, pa otvoritev pločnika v novi del Škocjana. Tako da to bo od 5. do pol 6. Od pol 6. pride Knobleharjeva konjenica, pričakujemo 50 konjenikov, tako Škocjana kot sosednjih društv, od Šantaneje, Kostanjevica, Pahe. Sledi podelitev najboljšim športnikom, ki bodo imeli aktivnosti v času praznika. Otvoritev bo tudi laboratorija, to pomeni Društvo vinogradnikov, bodo odprli, lansko leto so že odprli svoje prostore, zdaj so pa letos še pridobili aparat, tako da bo zdaj to ta laboratorij. Vse v hiši, ne? Vse v hiši, tako ja. Seveda sledi pa zvečer zabava z ansamblom Donačka. Nedelja bomo nekako prisluhnili oziroma priredili najstarejšim, to je starejšim občanom, Počotorom, tudi njim bomo posvetili kulturnega programa in pogostitve. Seveda zvečer ob pol 7. pa bo folklorni večer, kjer bo domača folklorna skupina se predstavila, seveda pa v goste pridejo tudi druge folklorne skupine. Po tem folklornem dogodku pa sledi še zabava z ansamblom Popotniki. Ostane nam še četrtek in petek. V četrtek bo slavnostna akademija posvečena doktorju Ignaciju Knobleharju, to bo v Farni cerkvi, tako kot vsako leto. V petek ob 18. uri bo slavnostna seja občinskega sveta, kjer bo podeljena tudi občinska priznanja. Letos imamo šest, ki bodo prijeli slavnencem imenovanih, ne? 2 društva ter 4 prostovoljci oziroma ti, ki so res dejavni v občini Škocjan. Sledi še sobota, kjer Društvo izgnancev Bučka vsako leto organizira pohod od Tevč do
bučke, to je ob italijansko-nemški meji, in nekako zaključujemo ta čas praznovanja občinskega praznika. Sledi nekaj dni dopusta, potem pa spet zavihamo rokave in delamo naprej. Lepo, gospod župan, najin čas pogovora se je iztekel. Lepa hvala za vaš obisk v studiu. Dovolite pa mi, da v imenu naše televizijske hiše zaželim vam, vašim sodelavcem, občankam in občanom vse dobro, tudi vnaprej, da bi se občina Škocjan razvijala kar se da in tako, kot ste sami povedali in napisali, od naših možnosti, da boste zadovoljni predvsem vi in vsi tam bivajoči, pa tudi tisti, ki bomo občasno prihajali v vašo občino. Hvala lepa, z veseljem pridite, ne bo vam žal, tudi vse občanke in občane vabim na praznovanje Knobleharjevega, seveda ob tej priložnosti pa tudi čestitam za občinski praznik in vse dobro. Morda sem pozabil v pogovoru pohvaliti vse občane za sodelovanje, kjerkoli so se neke investicije dogajale, ni bilo težav, vsi so dovolili, tako da na tem mestu bi se še enkrat zahvalil tudi vsem občanom. Hvala lepa. Torej, cenjeni gledalke in gledalci, lepa hvala, če ste bili z nama in še naprej vam želimo prijetno spremljanje programa televizije Vaš kanal.